стража. Мирно! Частный по! Здрав! Мир! Но! Но! Ги! Нож! С нами! На листора! Во! Нали! Во! Вони краком на! Прей!
Вимінучіта і сіна і святого духа. Letos smo se že 13-ih zbrali tu v naši župniji, v Bohinju, v Srednji vasi, da bi se pri sveti maši zahvalili in priporočili zavetniku policije, nad angelu Mihaelu in njegovem godu. Spet je minilo leto in lahko smo hvaležni, da v tem času nihče iz vrst policistov ni izgubil življenja pri upravljanju službenih dolžnosti ali prometne sreči. Prag večnosti pa je prestopilo 5 policistov: Aleksander Keman, Aljoša Vlastelica, Kristina Viler, Renato Placek, Branko Turk, Bojan Jazbec-Leben in Janko Reiner ter duhovnik, policijski vikar, gospod Janko Novak. V našem hvaležnem spominu so Stane Platiša, Roman Štros, Damjan Veternik, Irena Krek-Pejčič, Ivan Mezek, Alojz Ceklin, Simon Vindiš. V tragični prometni nesreči preminuli Franc Šandor, Silvin Matjašec in Dragica Slavič. Še posebej pa se bomo danes spominjali pokojnega Damjana Kukoviča, Igorja Mauserja, Damirja Golobiča in Ivo Žnidarčič, ki so izgubili življenje pri upravljanju službenih dolžnosti, ter vsi pokojni policisti in policistke. Med nami prisrčno pozdravljam novomeškega škofa gospoda Andreja Glavana, ki bo vodil današnjo slovesnost, namestnika vojaškega vikarja gospoda Milana Preglja. Lepo pozdravljam v naši sredi predsednika državnega zbora gospoda Milana Brgleza, odposlanca predsednika države gospoda Ernesta Petriča. Lepo pozdravljam namestnika generalnega direktorja Simona Veličkija, vodjo službe generalnega direktorja policije gospoda Tomaža Pečaka ter vse ostale visoke goste, ki so tu prisotni. Prisrčen pozdrav velja tudi soorganizatorjem današnje slovesnosti, vodi policijskega okoliša Bohin, gospodu Alešu Rozmanu in policistom policijske postaje Bled Igorju Marjanu, Romanu Šaleju in Viliju Baumanu ter njihovim sodelavkam in sodelavcem. Iskren pozdrav vsem vam, policistkam in policistom, kriminalistkam in kriminalistom, vsem zaposlenim v policiji, vsem upokojenim policistom ter seveda vsem vašim družinskim članom. Skratka, vse lepo prisrčno pozdravljam v naši cerkvi svetega Martina, ki smo se zdaj zbrali pri tej sveti maši v čast nad angelu Mihaelu. Začnimo to našo skupno slovesnost. Kadarkoli darujemo sveto mašo za naše rajne, ti naši rajni še na poseben način med nami zaživijo. Kadarkoli se spomnimo na naše rajne, so med nami živo prisotni. Izguba človeka ni lahka stvar, je prepletena z bolečino, vendar del našega življenja. In kako časti vredno in hvale vredno je vaše dejanje s tem, ko ste tukaj prisotni. Začnimo daritev Bogu s to sveto mašo z iskrenim kasanjem. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanjih, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga in bližnjega očeta. Smili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen.
Ježišovo. Kristusu Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen. Prvo berilo. Bog sodi drugače kot ljudje. Berilo iz knjige preroka Izaija. Iščite Gospoda, dokler se daje najti. Kličite ga, dokler je blizu. Krivični naj zapusti svojo pot in hudobni svoje misli. Vrne naj se Gospodu, da se ga bo usmilil, k našemu Bogu, ki je velik odpuščanju. Kajti moje misli niso vaše misli in vaša pota niso moja pota, govori Gospod. Kajti kakor je nebo visoko nad zemljo,
Tako visoko so moja pota nad vašimi potmi in moje misli nad vašimi mislimi. To je Božja beseda. Drugo berilo. Življenje za nas Kristus. Berilo iz pisma apostola Pavla Filipijana. Bratje in sestre, Kristus bo poveličan v mojem telesu, bodi si za življenjem, bodi si za smrtjo. Kajti življenje je zame Kristus in smrt dobiček. Če pa živeti v telesu zame pomeni prinašati sad, res ne vem, kaj naj si izberem. Razpet sem namreč med dvojim. Po eni strani hrepenim, da bi se rešil telesa in bil s Kristusom, ker bi bilo dosti boljše. Po drugi strani pa je zaradi vas bolj potrebno, da ostajam v svojem telesu. Da le živite tako, kakor je vredno Kristusovega evangelija. Tako bom, bodi si, da pridem in vas vidim, bodi si, da me ne bo pri vas, slišal od vašem vedenju, kako stojite trdno v enem duhu. In kako se enodušno bojujete za vero evangelija. Božja beseda. Thank you.
Gospod s vami. In s svojim duhom. Iz svetega Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus povedal svojim učencem tole priliko. Nebeško kraljestvo je podobno hišnemu gospodarju, ki je šel zgodaj zjutraj najeti delavcev za svoj vinograd. Z delavci se je pogodil za en denar na dan in jih poslal v svoj vinograd. Okrog tretje ure je šel ven in videl druge na trgu postajati brez dela. Tudi tam je rekel, pojdite tudi vi v vinograd in kar je prav, vam bom dal. In so šli. Okrog šeste in okrog devete ure je spet šel ven in storil prav tako. In ko je šel ven okrog enajste ure, je našel druge, ki so tam postajali in jim je rekel, zakaj postajate tukaj ves dan brez dela? Ker nas ni nihče najel, so mu dejali. Tedaj jim je rekel, pojdite tudi vi v vinograd. Pod noč pa je gospodar vinograda rekel svojemu oskrbniku, pokliči delavce in jim plačaj. Začni pri zadnjih in končaj pri prvih. Pristopili so torej tisti, ki so prišli okrog enajste ure in so dobili vsak po en denar. Ko so prišli prvi, so mislili, da bodo dobili več, vendar so tudi oni dobili vsak po en denar. In ko so to prejeli, so go drnjali nad hišnim gospodarjem češ, ti zadnji so delali eno uro in si jih izenačil z nami, ki smo prenašali težo dneva in vročino. Odgovoril je enemu izmed njih, prijatelj, ne delam ti krivice. Ali se nisi pogodil z menoj za en denar? Vzemi, kar je tvojega in pojdi. Hočem pa tudi temu zadnjemu dati kakor tebi. Ali ne smem storiti s svojim, kar hočem? Ali je tvoje oko hudobno, ker sem jaz dober? Tako bodo poslednji prvi in prvi poslednji. To je Kristusov evangelij. Kristus. Spoštovani gospod predsednik državnega zbora, dr. Milan Brglez, namestnik generalnega direktorja, gospod Simon Velički, odposlanec predsednika republike, gospod Ernest Petrič, predstavnik slovenske vojske, polkovnik Borut Cesar, dragi policisti, policistke, domači pokojnih policistov in policistk, skratka, in dragi farani svetega Martina, tu bohinju, dragi bratje in sestre, lep pozdrav vsem in vsakemu posebej. Zakaj smo se zbrali, je bilo rečeno v uvodu. Prišli smo k tradicionalni maši o prazniku zavetnika policistov svetega nadangela Mihaela, in zato najprej čestitke za praznik. Pri maši se bomo posebej spomnili vseh, ki so bili že imenovani, še zlasti pokojnega prvega policijskega vikarja Janeza Novaka, ki se je pred kratkim poslovil v Šentvidu pri Stični in ste mu pripravili tako lepo slovo. Prav on je o prazniku svetega Mihaela tu v Bohinju začel s Tomašo in srečanje policistov in tudi sicer uspešno oral ledino duhovne oskrbe v slovenski vojski. Ta oskrba je po besedah vašega najvišjega generalnega direktorja svetovanje policistom na
etičnem in verskem področju ter moralnem področju, družinam policistov in drugim zaposlenim v policiji stati ob strani. Obisk bolnih in ranjenih policistov na domovih in v bolnišnicah, obveščanje ob smrtih, skrb za pomoč žrtvam, pomoč pri premagovanju stresa, potem etike in družinskega življenja, pomoč v primerih samomorov, vodenje molitev ob raznih priložnostih in drugo. Pa posvetimo najprej nekaj misli sporočilu Božje besede, ki je in mora biti luč na naši življenjski poti, svetilka našim nogam od nedelje do nedelje. Glavne misli govorijo danes o Božji nedoumljivi drugačnosti, bi lahko rekli. Prerok Izaija je to povedal z besedami: moje misli niso vaše misli in vaša pota niso moja pota. Kajti kakor je nebo visoko nad zemljo, tako visoko, tako presegajo moja pota, vaša pota in moje misli, vaše misli. V Evangeliju pa smo v priliki o delavcih vinogradiju slišali to, kar je Jezus pravzaprav še nadgradil, ko je rekel: ali je tvoje srce hudobno, ker sem jaz dober? Geslo policijskega vikarijata je pogum in pravičnost. Vprašanje in odgovor o pravični nagradi nam lahko veliko pove. Najprej, da je Božja pravičnost drugačna, da se vedno navezuje in nadgrajuje z ljubeznijo. Vprašanje o tej pravičnosti je najprej sprožil Peter kot nekakšen sindikalist dvanajsterice apostolov, ko Jezus se vprašal, kakšno bo njihovo plačilo, ker so vse zapustili in šli za njim in postali njegovi učenci. Dobili so odgovor, da bo plačilo stokratno. Na to pa je povedal današnjo priliko. Prilika pove, da je gospodar vinograda še ob različnih urah vabi tu delo vinograd. Že zjutraj, ob 6. uri, to se pravi ob 12. ob 9. uri, ob 3. popovdne in ob 11. to je ob 5. popovdne, po judovskem štetju dneva, ur v dnevu. Zmenil se je z njimi, da bojo dobili plačilo. Zvečer pa je vsem dal enako plačilo, enako nagrado. Delavci, tisti, ki so delali ves dan, so protestirali, ker je bil gospodar drugačen, kot so pričakovali. Njegov način presojenja je bil tako drugačen, da bi lahko rekel, vaša pota niso moja pota. Delavci so godrnjali in bili zavisni in gospodarju niso mogli odpustiti njegove velikodušnosti, dobrote. Morda si domisli, ko vsaj ne bi na zunaj pokazal, da hoče biti dober in ne le pravičen, torej pred vsemi. Tudi delavci, ki jih nihče ni najel že zjutraj, so tako kot si ostali imeli doma družine in morda lačne otroke. Naše misli niso Božje misli. Vedno, ko o tem berem, mi prihaja na misel to, kar je vietnamski nadškof in pozneje kardinal Frančišek Xaver Ingen Van Thuan, ki bi 13 let v zaporu brez obsodbe, tega 8 let v samici. V Rimu smo ga leta 2001 občudovali, ko nam je govoril na uvajalnem tednu za škofe, nove škofe. Zapisal je, povedal, da so ga občudovali zaradi notranjega miru v zaporu, ker je vse to lažil in vlival upanje. Spraševali so ga tudi o razlogih, zakaj veruje v Jezusa Krista. Ni jim razdalo kakšne visoke teologije, presenetil jih je z besedami. Za Jezusa Kristusa sem se odločil zaradi njegovih napak. Nekateri so najbrž se stresli,
in začel jih je naštevati in razlagati, kakor jih kažejo nekatere prilike. Priku je med drugimi napakami omenil tudi to, da Jezus ne bi bil dober ekonomist, njegovo podjetje bi šlo tako v stečaj. In omenil, kako je izenačil priplačilo delavce, ki so delali 1 uro in tiste, ki so delali 12 ur. Čeprav jim je dal vse, za kar so se pogodili. Ni bil dober računar, pravi matematik, pustil je 99 ovac in šel za 1 izgubljeno. Zanje je 1 enako kot 99. Jezus tudi nima dobrega spomina. Na križu je pozabil grehe in zločine desnega razbojnika in mu takoj, ko se je k njemu zatekel, obljubil kar nebesa. Brez vic. Jezus ni poznal osnovne logike, je dejal. Kako je mogoče, da je v priliki pohvalil ženo, ki je izgubila 1 drahmo, in ko jo je našla, je vesela povabila sosede in je rekla, veselite se z mano, ker sem našla drahmo, ki sem jo izgubila. Kje je tukaj računica? Sej, ko je pogostila sosede, je najbolj zapravila 10-krat več, kot pa tista drahma bila vredna. In Jezus pravi, še doda, prav tako veselje bo v nebesih nad enim grešnikom, ki se spokori. Spreobrne. Jezus je bil pustolovec, sploh ni bil resen. Kdor hoče uspeti v družbi, na primer nastopiti na volitvah, obljublja vse mogoče in nemogoče, da bi zmagal. Jezusova propaganda je pa odpovedala. Sicer pa ali njegov program v govoru na gori ne govori isto? Blagor ubogim, blagor žalostnim, blagor usmiljenim, blagor tisti, ki delajo za mir. In na koncu je ta škof rekel, zakaj ima Jezus te pomankljivosti, ki se k sreči ne dajo odpraviti. In šokiral poslušalce, ker je ljubezen. On je prišel na svet razoditi Božjo ljubezen, ki gre do norosti, in postavlja pod vprašaj vse naša merila. Naj zdaj še dodam misel o prazniku vašega zavetnika nad angela Mihaela. Mi imamo morda samo predstave o nekih angelčkih, pa vendar angeli so mogočna duhovna bitja. Grška beseda angelos pomeni glasnik. To so mogočna bitja, ki vlivajo tudi strah. Zato svoje oznanilo, ko se prikažejo, na primer, ko je nad angel Gabriel prišel k Mariji, začenjajo z besedami, ne boj se, ne bojte se. Knjiga Razoditve govori o Mihaelu, da je borec proti zlu, proti Satanu in njegovim služabnikom in vedno zmaguje. Tudi policisti se borite za splošno dobro, za pravico, red, mir. Policist je po izvirnem pomenu grške besede politeja v službi države, ki je zgrajena kot polis, to je kot skupnost, v kateri naj bi vsi politiki, sodniki, upravitelji, policisti služili skupnemu dobremu. Branili naj bi človekove pravice, spoštovanje človekovega dostojanstva, mir in pravičen napredek in jamčili varnost v družbi. Od svetega Mihaela se lahko naučimo, katere vrline bi morale krasiti vsakega, na primer policista. Poštenje, hrabrost in moč, pospeševanje dobrega, zmanjševanje zla in pomoč v nesrečah, odločnost in nepodkupljivost napram zločincem. Sveti Mihael je vzor vsakemu policistu. Naj se vam, dragi policisti in policistke, zahvalim za vse vaše plemenito delo, ki ga opravljate. Naj Jezus Kristus pošle Svetega Duha vsem, ki so v službi pravičnosti, miru, reda in v službi skupnega dobrega,
da bi to tudi uresničevali. Vsi pa posnemajmo Božjo velikodušnost in nedoumljivo ljubezen, o kateri smo danes slišali, da bomo pravi Jezusovi učenci. Amen. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen, neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se v telesu po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen in tretji dan od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi svoje žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in veno sveto katoliško na apostolsko cerkev, priznavam in krst odpuščanje grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenje v prihodnem veku. Amen. Bratje in sestre, nebeški Oče nas svojo ljubeznijo vidno spremlja in nam pošilja v varstvo svoje angele, nebeške duhove, svoje zveste poslance, ko slavimo god nad angela Mihaela, zavetnika policije, ponižno prosimo. Dobri Oče, ponižno te prosimo, pošilja nam svoje angele, da bomo sredi preizkušenj in temin tega sveta potovali v svetlobi Evangelija. Prosim, Oče, usliši nas. Naj ljudje, ki trpijo krivice in preganjanje, v varstvu Božjih angelov spoznajo Božjo očetovsko skrb in ljubezen. Prosim, Oče, usliši nas. Policistke in policisti imajo pomembno poslanstvo varovati nemočne in šibke ter se prizadevati za pravične medsebojne odnose. Naj jih pri tem vodi in jim pomaga zavetnik nadangel Mihael. Prosim, Oče, dobri Oče, naj Tvoja roka vodi policistke in policiste, da bodo našli pravo besedo, ki bo prinašala mir v nesporazumih med ljudmi. Prosim, Oče, usliši nas. Nakloni vsem žrtvam prometne nesreče, obilno usmiljenje, tolažbo in dobrotno odpuščanje. Prosim, Oče, usliši nas. Vsi smo ustvarjeni po Božji podobi. Usmili se vseh ranjenih policistk in policistov, kriminalist, kriminalistov, uslužbencev policije in ministrstva za notranje zadeve. Naj sveti nadangel Mihael duše rajnih povede k večni luči. Vsemogočni in neskončno sveti Bog, na priprošnjo svetih angelov in nadangela Mihaela nas usliši ter utrdi v veri, krščanskem življenju in v zaupanju na neskončno srečo v Tvoji slavi, po Kristusu našem Gospodu. Thank you.
Molite, bratje in sestre, da Bog se mogočni oče, spreme mojo in vašo daritev. Amen. Spreme, Gospod, daritev iz mojih rok, ali v čas mojemu imenu, da bi nam vse svoje svete cerkve. Gospod Bog, dano ti prinašamo te darove, naj jih tvoji angeli prinesejo pred tvoje veličastvo. Dobrotno jih spremi, da nam koristijo za zveličanje. O Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Viško srca. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno prosod zahvaljujemo. Gospod sveti, oče vsemogočni večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Čudovita je njegova velikonočna skrivnost. Z njo nas je rešil jarma greha in smrti in poklical v toliko slavo, da smo zdaj izvoljen rod, kraljevo duhovništvo, svet narod in pridobljeno ljudstvo. Poklical si nas iz teme v svojo čudovito svetlobo, da povsod oznanjamo tvoja slavna dela. Zato z angeli nad angeli vsemi nebeškimi zbori pojemo hvalnico tvojemu veličastvu in nenehno vzklikamo. Svet. Resnično si svet, Gospod, naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih in se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v opuščanje grehov. To delajte v moj spomin.
skrivnost vire. Oče naš je pripravil policijski vikar Janko Novak nekaj dni pred smrtjo. Rad bi vam povedal, dragi prijatelji policisti, da mi je bilo lepo vsa ta leta med vami. Rad sem bil del vašega sveta in bil sem počaščen, ko ste me sprejeli medse. Številne zgodbe in mnoga prijateljstva so se rodila v teh letih. In čeprav se vam morda kdaj zdi, da je vse zaman, da nima smisla, da so ovire močnejše od upanja, vam bi rad povedal, da ima vse na tem svetu svoj pomen. Vse ima svoj čas in svoje mesto. In tako kot je imelo svoj čas naše spoznavanje, naše druženje, iskreni pogovori in pristno veselje, tako je zdaj prišel čas za drugačno povezanost. Včasih smo se pogovarjali o molitvi. Nekateri ste rekli, da ne znate moliti, spet drugi, da je moliti težko. Rekel sem vam, da je vsako dobro delo molitev. Da je molitev prijazna misel, pomoč sočloveku. Da je molitev iskrena beseda in zaupanje v Božje varstvo. Vesel sem bil vaših obiskov v bolezni. To je bila molitev. Vesel, ko ste me poklicali ali mi poslali prijazno sporočilo. To je molitev. Vesel sem in hvaležen, ker vem, da radi vzamete v roke podobico svetega Mihaela in preberete našo molitev. Čeprav me danes ni z vami, da bi skupaj molili najlepšo molitev k našemu očetu, bi vam rad povedal, da je molitev trdna, močna in večna vez med nami. Zato radi molite. V mislih, z besedami, in z dejanji iskrene, nesebične ljubezni. Oče naš, ki si v nebesi, osvečeno bodi Tvoje ime, pridi nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes za sakralni kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uperi nas
vsega hudega vsemogočni Oče podari na miru naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali griha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodu, mir bodi vedno z vami. In s svojim duhom. Kjer sta pogum in pravičnost prežeta s tisto Božjo pravičnostjo in ljubeznivostjo, o kateri smo slišali v današnji Božji besedi, so ustvarjeni skoraj da vsi pogoji, tudi za naš notranji in družbeni mir. Ker smo drug drugemu postavljeni na življenjsko pot v pomoč in spodbudo, v tolažbo in v oporo, pa tudi skupno veselje, si v znamenje medsebojne pripadnosti, medsebojne povezanosti podajemo roke in si zaželimo tistega pravega, iskrenega, pravičnega in pogumnega miru. Mir z vami. Thank you.
Molimo. Sveti Bog pokrepčal si nas z nebeškim kruhom, z njegovo močjo na varstvo tvojih svetih angelov hodimo po poti zveličanja, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Jaz se bom raj pravočasno odpravil iz najbolj severo-zahodne točke, v najbolj jugo-vzhodno, v Vinico moram biti obtrežil v Vinici, se raj pravočasno odpravljamo, da pridemo pravočasno na cilj. Gospod z vami, naj bo slavljeno ime Gospodovo, naša pomoč je v imenu Gospodovem. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda. Thank you.
V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je pridobil večno življenje, ljubezen Boga Očeta in Očeta Svetega Duha, z vami vsemi. In s svojim duhom. Spoštovani navzoči, zbrali smo se ob grobu pokojnega Staneta Platiša, vodje policijskega okoliša Bohin in Alojza Ceklina. Spomnimo se tudi vseh pokojnih policist in policistov, kriminalistov in kriminalist, uslužbencev policije in ministrstva za notranje zadeve, ki so že odšli od nas. Verujemo, da se smrt in njihovo življenje ni končalo, ampak spremenilo. Zato jim namenimo naše molitve, ter zanje Boga prosimo usmiljenja in pomoči. Molimo. Večni Bog, tvoj ljubljeni sin in naš Gospod Jezus Kristus je premagal smrt in prešel v večno življenje. Naj se pokojni Stane, Alojz ter vse pokojne policisti in policisti udeležijo njegove zmage nad smrtjo in uživajo večno srečo v gledanju tebe, ki si naš stvarnik in odrešenik. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Molimo. Večni Bog, tvoj ljubljeni sin in naš Gospod Jezus Kristus, je premagal smrt in prešel v večno življenje. Naj se pokojni Roman Ivanka in drugi ter vsi pokojni policisti in policistke udeležijo njegove zmage nad smrtjo in uživajo večno srečo v gledanju tebe, ki si naš stvarnik in rešenik, o Kristusu našem Gospodu. Amen. Zmolimo Gospodovo molitev za vse pokojne policistke in policiste, ter tudi za vse naše pokojne starše, brate, sestre, prijatelje in znance. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne operi nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Gospod, daj jim večni pokoj in večno dušaj svet. Naj počivajo v miru. Gospod z vami in s tvojim duhom. Blagoslovi nas Bog svetolažbe, ki je človeka v nedoumljivi dobroti ustvaril in po ustajenju svojega edinorojenega sina dal vsem vernim upanje, da bodo ustali k novemu življenju. Amen. Ne živi in odpusti grehe,
vsem rajnim pa da deleš večne luči in večni pokoj. Amen. Verujemo, da je Kristus res vstal od mrtvih, ne z njim tudi mi živimo v večni sreči. Amen. To naj bo podaril vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Bogu hvala.